se pa po hišah pustira z rože pa z obrejko v jaškoh. Pa pa noga sem sad usnele, sad je nekaj poskrine, pospravne. Kako so se pa do vas obnašali do ljudi? Od kraja, korine, se vas odzvali mene, nekaj sam italijanija. Pa je hudo, že da že njime bivše, pa se ga probleče tudi, ja. Kako so pa starši vaši gledali na okupatorja, na italijane?